Živijo tukaj Valentin, ure 10:10. Danes bomo pa šli razdelati, kako določeni miselni vzorci, ki nam povzročajo čustvene reakcije, kako vplivajo na nas in kako jih lahko odstranimo, da nas ne bojo več motili. Pogledali smo že primere polarnih definicij, primere idealov, prepričanj in vsi ti miselni vzorci povzročajo čustvene reakcije, ki uničujejo naše fizično telo. Kajti z vsako pojavitvijo misli in čustvene reakcije naš črpa življenjsko silo iz fizičnega tkiva našega fizičnega telesa. To se sicer dogaja zelo počasi, na mikroskopski ravni, toda z leti se te stvari akumulirajo in naše telo začne pešati. Kako to preprečiti? Ko ugotovimo, da smo čustveno reagirali, ko to opazimo, ko se to zavedamo, potem začnemo z pisanjem. Najprej napišemo celoten seznam, scenarij, brez da bi kritično presojali, napišemo podroben opis tega dogodka in potem gremo na fazo analize. Pisanje analiziramo na tak način, da ugotovimo, v katerih besedah smo dogodek obravnavali na osnovi polarnosti, kdaj smo uporabili kakšna prepričanja, kot je lepo, grdo, moraš, ne smeš, pozitivno, negativno, v katerih besedah smo neko situacijo presojali, glede na to, ali je v skladu z nekim idealom, ali našim prepričanjem, ali verovanjem. In to so tisti sprožilci, tista prepričanja, ki so nerealna. Kaj potem naredimo s tem? Ko enkrat ugotovimo, kaj so ta prepričanja, ki so nerealna, ki povzročajo naše čustvene reakcije, je potem seveda faza, ko te reakcije odstranimo, s tem, da odstranimo ta prepričanja iz sebe. Torej, da se reprogramiramo. Prvi korak pri zamenjavi teh naših programov, naše programske kode, naših prepričanj, je to, da najprej odstranimo to nerealno prepričanje. Natančneje se to zgodi z postopkom samoodpuščanja. Veliko je govora o odpuščanju, v smislu odpustimo drugim, Bog nam bo odpustil, toda kaj dejansko lahko odpustimo? Drugim ne moremo odpustiti, zato ker drugi niso prav nič odgovorni za našo čustveno reakcijo. Če ustvarimo zamero, smo zamero ustvarili mi sami, v sebi, zaradi lastnih prepričanj. In zakaj bi drugim odpuščali, če drugi nimajo ničesar zraven glede ustvarjanja naše lastne čustvene reakcije? Edino, kar torej lahko storimo, je, da odpustimo samemu sebi, da sebi odpuščamo. Zato torej odpuščanje drugim prav tako predstavlja iluzijo, slepilo ali samoprevaro. In edino, kar lahko naredimo, je, da odpustimo samemu sebi. Kaj pa si odpustimo? Odpustimo si to, da smo dopustili, da smo šli v
da smo dopustili, da nam je zmotil pozornost od zavedanja realnosti v tem trenutku, s tem, da je aktiviral neko misel, da je ustvaril neko misel, in odpustimo sebi, da smo si dopustili, da smo začeli zasledovati to misel, da smo to misel naredili resnično. Potem, ko smo seveda zasledovali to misel, pa je oziroma mi smo v našem umu povzročili tudi čustveno reakcijo. Torej, naslednja stvar, kar si odpustimo, je, da smo čustveno reagirali. Torej, to so tiste osnove začetka samoodpuščanja. V naslednjih videoposnetkih pa vam bom povedal še nekaj primerov, kako se to praktično naredi. Nasvidenje!